Naslednja tema se bo nanašala na konopljo s poudarkom na prehrani. Sicer bo dr. Stukelj predaval o konoplji kot superhrana. Hvala lepa, lepo zdrav vsem skupaj. Torej, naslov mojega predavanja bo konoplja naša superhrana. Zdaj, superhrana tukaj nisem mislil kot vsi te super živila, ki nas zadnje cajtne preplavajo na trgovinskih policah in obljubljajo neke super hranilna sredstva. Jaz sem dal naslov naša superhrana zato, ker je Ministrstvo za kmetijstvo v novembru leta 2016 pričelo s prvim sklopom 3-letne promocije lokalno predelane hrane. In v bistvu z naslovom tega naša superhrana, ki pa se nanaša predvsem na izbrano lokalno kakovost, ker v Sloveniji pridelujemo letno ogromno konoplje, je v bistvu spada tudi konoplja pod našo superhrano. Torej, v Sloveniji oziroma v Evropi lahko pridelujemo konopljo v industrijske namene približno 50 različnih sort, ki imajo vsebnost THC-ja pod 0,2. Zaradi tega so prehranski izdelki popolnoma varni. Od 25. leta 2015 pa lahko tudi konopljo radno uporabljamo v prehrani. Tukaj je preglednica števila pridelovalcev in skupnih površin zasejanih v Sloveniji od leta 2006, ki mi je prijazno posodil gospod Grman iz ministrstva. Zdaj, kaj tukaj lahko vidimo, da v bistvu od leta 2007-2015 število predelovalcev in zasejanih površin je stanovito raslo. Lahko pa vidimo, da je pa lansko leto to število prvi začelo počasi upadati in podobno bo, jaz mislim, tudi v letošnjem letu. Mislim, da približno vem zakaj, ampak to je recimo druga tema. No, kot veste, konoplja ima vsestransko uporabo. Lahko uporabimo cvet, korenino, steblo. Jaz sem se bolj osredotočil na ta predel, ki je na konopljino seme, ki je vezan na prehrano. Preden bom pa začel govoriti, pa bi rad samo omenil, da je se konoplja uporablja tudi kot fitoekstrakcijska rastlina, kar pomeni, da akumulira iz zemlje težke kovine, razne druge toksične snovi, tudi radioaktivnost nekako bi lahko čistila zemljo. Zakaj je konoplja primerna? Zato je zaradi velike biomase in hitre rasti in zaradi globokega koreninskega sistema. Zakaj pa to govorim? Je pa zato, ker pač za namen pridelave je smiselno, da je ta neoporečna oziroma da je pridelava ekološka. No, najprej bom povedal seme. Seme konoplje je sestavljeno iz oboljice in iz jedra. Jedro je bogato predvsem z proteini, skupnimi maščobami, ogljikovimi hidrati, vlakninami, vlage, nekaj pa je tudi pepela. Potrebno je povedati, da konoplja naj ne bi vsebovala očiščena konopljina sena, naj ne bi vsebovala glutena, in zato primerno za ljudi, ki bolijo za celiakijo. Tukaj je preglednica vitaminov in mineralov, ki lahko najdemo v konopljini ovojnici. Tukaj so v bistvu te vrednosti, zraven pa so priporočene te vrednosti, ki sem jih vzel iz dokumenta Inštituta za varovanje zdravja iz leta 2014 in lahko vidimo, da v bistvu konoplja 100 gramov zaužite konoplje ali pa semen konoplje delno zadosti podatke za sorto fenola. Delno je potrebno po vitaminu B, po fosforju, po magneziju, železu, manganu, cinku in bakru. Zdaj, zakaj uporabljamo semena? Uporaba je lahko zelo različna. Uporabljamo lahko neoluščeno seme ali pa oluščeno. Neoluščeno se največkrat stisne za pridobimo hladno stiskano olje. Potem lahko kot sekundarni produkt pri stiskanju dobimo tako imenovano gačo ali brikete, katere potem z raznimi postopkom in drobljenim in finizijalnim pridobimo konoplji protein. Potem, ko iz oluščenega semena pa lahko uporabljamo kot dodatek jedem, ali pa naredimo tak konopljni namaz, ki bi se boste imeli tudi po predavanjih prihodnost probati od zadnjega konopko. Sicer ne bi tega, ampak nekaj pa dobro.
Torej, če začnemo pri olju. Ko govorimo o konopljem olju, je potrebno povedati o maščobah. Zdaj, maščobe so predvsem dober vir energije v našem telesu. Pri konopljem olju pa je večinoma teh maščob nenasičenih. To so tiste, recimo, tako imenovane dobre maščobe, v katere spadajo omega 6, omega 3. Teh je, kot vidite, 80% v konopljem olju. So pa te maščobne kisline esencialne, kar pomeni, da so nujno potrebne za delovanje naših pravilno, delovanje našega telesa. Ne moremo pa jih sami sintetizirati v našem telesu, zato ker nimamo encimov, zato je njih odnos nujen s hrano. In pač, ko vidimo, da je konopljino olje lahko dober vir omega 3 maščobnih kislin. Kar pa posebnost konopljnega olja je, da vsebuje tudi gamma-linolensko kislino, 2%, kar je v bistvu edinstveno v vseh rastlinskih olj. Gamma-linolenska deluje na ugodno imunsko odpornost in krvni obtok, ter preprečuje nastanek srčno-žilnih obolenj. Kar je pomembno, potrebno poudariti pri omega 3, je tudi, da so te maščobne kisline kot izhodne molekule za sintezo endogenih kanabinoidov. Endogeni kanabinoidi so tisti kanabinoidi, ki jih dnevno proizvajamo v naših telesih in v bistvu aktivirajo iste receptorje, kot jih recimo aktivirajo kanabinoidi iz konoplje, tako imenovani fitokanabinoidi. To je v bistvu mogoče tudi razlog, zakaj vam je zdravnik, ko ste bili vedno povedali, da morate jedeti ribje olje, in to je lahko tudi nekaj vzrokov za to, da boste imeli osnovno sredstvo za tvorjenje endogenih kanabinoidov. Jaz pa tukaj pač povem, da je konopljino olje še v bistvu boljše od tega. Zdaj, nekako 15-20 gramov hladno stiskanega konopljenega olja da bi naše telo zadovoljilo z dnevno potrebo po esencialnih teh maščobnih kislinah. 15-20 gramov je približno 2 velike žlici, kar pa ne pomeni, da morate zdaj vsak dan pojesti te velike žlice, zato ker pač mi te omega 3 dopoljno druge maščobe dobimo tudi z drugih verov prehrane, recimo tudi oreški ali pa, kot so že rekel, ribe. Pri dobrih maščobah pa se zadeva, oziroma situacija še malo zakomplicira, zato ker ni vseeno zdaj samo, da jemo nekaj dobre omega maščobe, pomembno je tudi njihovo razmerje med omega 6 in omega 3. In nekako Svetovna zdravstvena organizacija priporoča, da bi bilo idealno razmerje 4:1 v korist omega 6, kar pa nekako v bistvu glede na prehrano, ki jo globalno jemo, trenutno ali ne vem, če oni zadoščajo vsemi skimi na Grenlandiji, katerih prehrana je pretežno so ribe. Mi pa za svojim vse bolj zahodnjaškim načinom življenja in načinom prehranjanja pride do tega, da zažigamo dvakrat preveč teh slabih nasičenih maščobnih kislin in omega 6 do 10 premalo omega 3, kar se v bistvu posledično kaže, da je to naše ravnovesje totalno porušeno in vodi lahko do nastanka številnih bolezni, recimo tudi do depresij srčno-žilnih, nekaj diabetes, osteoporoza, rak in mnogih drugih. Se pravi, to razmerje je zelo pomembno, kakšno je. Tukaj sem prepravil še eno graf ali pa sliko teh naravnih oziroma olj rastlinskih olj in njihovo sestavo. Za črno so omega 3 maščobne kisline, torej vijoličnost so omega 6, to je omega 9 oleinska, ki je vidno največ v olivnem olju. Zdaj, če govorimo o omega 3, pač to je ta gamma-linolenska, ki sem rekel, da je prisotna samo v konopljenem olju. Zdaj, če gledamo fotograf, bi tako rekli, da v bistvu vse laneno olje je še velika omega 3 boljše, kar v bistvu je res. Ampak, ker sem slajd prej povedal, da je pač za pravilno delovanje pomembno pravilno razmerje, se lahko, če bi recimo začeli jesti samo laneno seme, oziroma laneno olje, bi prišlo do tega, da bi pač premenovali metaboliti, ki jih pridobimo iz omega 6. Zato je v bistvu konoplja tista idealna za tem idealnim razmerjem 4 oziroma 5:1 in lahko tudi zato rečemo, da je z tega vidika konoplja naša superhrana. Tem naprej, torej, če iz stisnemo oljem, dobimo tak sekundarni produkt, ki se imenuje oljna pogača, iz katere potem z sušenim mletjem pridobimo to polnovredno moko, ki je potem z finim sejanjem, sejemo in dobimo v bistvu na koncu naprej proteine. Zakaj so pa dobri proteini?
Proteini so v bistvu, proteini so sestavljeni z aminokislin in so tudi pomembni za recimo pomembnih nekih mišičnih tkiv, recimo tudi keratin za lase in so gradniki naših las. Potem so tudi kolageni in elastin, sta pomembna za prožnost in elastičnost kože. Pomembni proteini pa so tudi zato, ker so gradniki strukturnih oziroma CB1 receptorjev. To so pa te receptorji, katere se kanabinoidi v našem telesu vežejo. Nekako priporočena dnevna doza ali pa odmerek proteinov je od 8 do 1 grama na kilogram telesne teže. To je recimo pri človeku, ki je normalno aktiven skozi dan, če pa imamo mi neke športne ali pa kakšne aktivnosti, pa je treba seveda tak nos povečati. Se pravi, lahko računate nekje približno 1 gram beljakovin na kilogram telesne teže. No, tukaj je graf aminokislinske sestave. Aminokislinske sestave za črno je konoplja, levo od nje je soja, desno pa jajčni beljak. In vidimo, da so v konoplji prisotni vsi esencialni aminokisline, teh 8 pa pač arginin, ki je pač pokojno esencialne. In ko gledamo po sliko, lahko rečem, da bi lahko spet rekli, da konoplja ni z tega vidika nič posebnega, razen tega, da je veliko arginina, ki ima funkcijo izločanja iz moljnega telesa in sproščanja hormonov ter da krepi imunski sistem. Kar je posebno konopljnih proteinov je to, da je 65 vseh teh beljakovin predstavlja elastin, ki je pa v bistvu globularni protein. Z globularnih proteinov pa se sestavljajo enzimi, protitelesa, nekaterih hormoni, semenskih globulini in kar je najbolj pomembno, da so v bistvu konopljnih proteini, ker so kompatibilni z našim prebivalnim sistemom zelo in lahko pripazljivi in s tem ne obremenjujejo našega prebivalnega trakta. Torej, uporaba proteinov za mišično rast ali pa kjer tako vpliva na kožo, prebivalnost ali imunski sistem. To pa govorimo o konoplji oziroma o sekundarnem produktu pri stiskanju okolja, se pravi polnovredno konopljino moko, pa velja omeniti tudi, da so v ovojnici poleg vitaminov in mineralov prisotni tudi te prehranski zaviralci, ki v bistvu, tukaj vidite študijo, kjer so ugotavljali prisotnost teh zaviralcev, kot so fetinska kislina, taninjeve čestovine, potem inhibitorji toksina, cianogeni, glikozidi in saponini. So ugotavljali njihovo prisotnost v 3 sortah italijanskih in 3 francoskih in ugotovili, da so tudi te zadeve prisotne v polnovredni moki, pač oni so gledali tukaj, predvsem jih zanimalo uporabljati te polnovredne moke v prehrani živali. Tako da, glede na to, da vidimo, da so te prehranski zaviralci v ovojnici prisotni, je nekako smiselno, da bi te zadeve izločili. Kaj pa je slabo lastnost teh zaviralcev, je pa to, da oni v bistvu vežejo nase vitamine in minerale, ki jih mi pojemo in v bistvu tako preprečujejo njihovo absorpcijo. Zato je smotrno te zadeve izločiti iz prehrane. To pa lahko deloma naredimo tako, da seme konoplje namakamo, ga galimo, mlečno kislinsko fermentiramo ali pa termično delamo, da popolnoma to odstranimo, v bistvu je najbolj preprečljivo, da kupimo in jemo oluščene konopljina semena, ki so brez te ovojnice, sem sredina. Kaj povedati za korenino, pa seveda je treba spet, če želimo uporabljati korina, pa je kakorkoli, je treba seveda biti neoporečno zemljo, ker sem predal, da je fitoekstrakcijska rastlina. Sestava korenine so ugotovili prisotnost faktorjev, lipidov, nekaterih triterpenov, kot so recimo fidelin, ugotovili so prisotnost raznih alkaloidov ter prolina, ki je v bistvu esencialen, recimo teoretično lahko bi uporabljali korenine konoplje tudi za lajšanje težav v postmenopavzi, ker takrat so ugotovili, primanjkuje kolina v telesu. Glede kanabinoidov so v konoplji našli kislinsko obliko CBD-ja, ampak v bistvu v primerjavi s cvetom ali pa z listom je ta količina zanemarljiva, tako da nekako bi lahko rekel, da v
se korenina bolj kot za prehrano uporablja in bolj razširjena uporaba v kozmetiki za razne pastne kreme in deluje lahko količinsko protivnetno, ter zapisi so tudi za uporabne pri hitrejšem celjem in kosti. Zdaj velja pa opozoriti tudi, da če bi dolgotrajno uživali večji dozah, pač korenino zaradi kakršnihkoli teh substanc, učinkovin, lahko pride do hepatotoksičnosti in tako dražji želodec, se pravi negativno deluje na jedra. V prehrani pa lahko uporabimo namesto poleg korenine in semena tudi zelene dele rastline, te cvetove in liste, ki so bogati predvsem z vlakninami, vitamini, minerali, flavonoidi, karoteni, terpeni, predvsem z temi kislinskimi oblikami kanabinoidov. Kaj so kislinske oblike kanabinoidov? To so v bistvu tiste neaktivne, ki se ne veže na naše receptorje. Konkretno to pomeni recimo v primeru tega celja to, da se kanabinoid nahaja v kislinski obliki. To zdaj konkretno pomeni, da če bi mi pojedli en vršiček, ki ste nabrali za tega celja konoplje, pomeni, da mi ne bi čutili tega psihoaktivnega učinka, zato ker so to neaktivne oblike, katere postanejo aktivne šele za toplotno obdelavo. Postopek se imenuje dekarboksilacija in to vidimo tukaj, ker recimo THCA se spremeni v THC, to je psihoaktiven, recimo CBDA, ki spina se za toplotno obdelavo spremeni v CBD. Dekarboksilacija lahko poteka recimo odvisno od časa, z zorjenjem, z otiščenjem, ali pa s toplotno obdelavo, kot sem že povedal, kajenje, kuhanje, vaporiziranje ali kakšnekoli temperatur na 60-70 stopinj. Torej, zelene dele rastline lahko iz njih pripravimo čaj, mikrozelene je bogato z ciljimi, minerali, ki jih uporabljamo lahko v solati, zdaj iz industrijska pravi, da predelamo tako pravo CBD olje ali tako tisto, ki se imenuje haševo olje. Uporabljamo pa lahko tudi za sočenje oziroma za delanje tako imenovanega džusa. Tu je treba pač povedati, da te klasični tisti blenderji, ki ločujejo tekoči del grupe, niso najbolj primerni. To pa zato, ker pač so kanabinoidi lipofilni in grejo radi tukaj maščoba. Vemo pa, da pač maščoba pri teh je pa v tisti drugem delu, ko je suh, ko ponavadi mi ne uporabimo. Zato, zdaj, če se uporabimo že recimo sočiti, da bi imeli liste konoplje za sočenje, je najbolj primerno, ne vem, recimo pališi mešalnik, kjer lahko vzamemo pač cel list in ne ločujemo. Zdaj, torej, kislinski kanabinoidi, kakšna je njihova funkcija in vloga, zdaj pionir nekaj terapevtske uporabe s kislinskih kanabinoidov je dr. William Courtney iz Amerike. Zdaj, na tej strani se da vse podrobno bolj preberete o njegovi terapiji in njegovih izkušnjah, katere pacijente imeli kakšne rezultate. Deluje pa tako, da pač te kislinski kanabinoidi delujejo neodvisno od receptorjev, ker niso aktivni in lahko jih zauživamo mnogo večje količine kot pa tistih aktivnih. Recimo, pri THC-ju že pač odmerek od 5 do 15 povzroča psihoaktivni učinek, medtem ko skoraj 100-krat večji odmerek od 500 do 600 THC kisline tega učinka ne povzroča. Kar je dobro pri kislinskih kanabinoidih je tudi to, da izkazujejo protivnetno delovanje, tako da zmanjšajo izločanje vnetnih citokinov oziroma stimulirajo sproščanje protivnetnih citokinov. Delujejo pa lahko energetično, antiozidilno in pomagajo pri diabetesu in ščitijo živčevja. Zdaj, priporočilo oziroma ena taka kura, ki jo dr. Konoplja dela, je, da priporočuje vsakodnevno uživanje olja iz semen in solate s konopljimi kalčki in sodo pač 2,5 deci surovega soka konoplje. Po njegovih izkušnjah ta dieta zmanjšuje tveganje za nastanek raka obolenj, srčnih napadov in sladkorne bolezni. Zdaj, nekaj njegovi pacienti počnejo z dieto 10 do 15 gramov svežih smetnih cvetov, tako da najprej vidijo, ali je slučajno to alergičen ali ne. Potem pa to dozo počasi veča na 30 gramov svežih cvetov na dan. On nekako priporoča, da bi bil idealen odmerek CBD-ja na dan od 25 mg na kilogram telesne teže. Kaj to konkretno pomeni? To pomeni recimo, da za 5 mg CBD-ja pri 70-gramski osebi bi mogel na dan pojesti 7 gramov konoplje za 5% deleža CBD-ja ali 35 gramov 1% CBD za dosego
enakega terapevtskega učinka. Zdaj, to recimo lahko dobimo v te, recimo 1, 2, tudi 3, 4, pa pride te konoplje za industrijske namene, medtem ko 5% delež je pa to, jaz mislim, da je postala neindustrijska konoplja, ki se uporablja za medicinske namene, ne pač držav sprejeli zaradi doloženih velikih problemov, zaenkrat še prepovedana. Zdaj, zadnji slajd bom sam še na hitro omenil razliko med CBD oljem in tem oljem pridobljenim semen. Glavna razlika je seveda surovina, kjer je edino olje pridobljeno, kot sem rekel, semen, tam iz vršičkov. V edinem olju, sem že prej povedal, je bogato predvsem z nenasičenimi maščobnimi kislinami in deluje za preprečevanje srčno-žilnih bolezni, medtem ko CBD olje, tako imenovano olje iz vršičkov konoplje, pa pridobimo z ekstrakcijsko metodo. Zdaj, teh ekstrakcijskih metod je ogromno. Jaz sem tukaj dal 2 primera, recimo prvi je uporaba z uporabo pepila, lahko uporabljamo etanol ali pa 2-propanol. Ta je dokaj enostavna metoda, da lahko izvedemo sami doma. Zdaj, mogoče ena slabša stvar tega je, da v bistvu v tem ekstraktu ostanejo večino molekularnih te terpeni, ki so tudi zelo pomembni pri dosegu terpenskih učinkov, nekako izputijo, ker mi to prehrevamo. In ker pa mi prevremamo alkohol, lahko obstaja nevarnost kakšne eksplozije, pa česa sploh, če uporabljamo odprt ogenj, tako da nekakšnem ognju izvajanje teh metod ni priporočljivo. Druga metoda je metoda recimo s CO2-jem, je dokaj sofisticirana in draga oprema, ki se bo pač težko posameznik privošči doma. Zdaj, pač s to metodo lahko dobimo tudi terpene in antioksidante v ekstraktu, in je nekako, rečemo, je celosten ekstrakt. Potem je pa tu še nekako postalih metod, recimo to je, zdaj smo menili za plin, heksan, butan, lahko pa tudi maceriramo pršičke. Zdaj, kakšna je uporabnost tega CBD olja je zelo široka, od zdravljenja krvne bolezni, deluje protidnevno, protibolečinsko, za luskavico, za epilepsijo. Še na koncu povem, da se pač receptorji za CBD nahajajo na imunskem sistemu, v perifernem živčevju in na organih. Tako, če so kakšna vprašanja, hvala za pozornost.